Да, но това е едно от 6 подеста. Lep dober večer, še enkrat sem skupaj. Prav vesel sem, da se nas je toliko zbralo na prireditvi, da počastimo enega največjih in najpomembnejših slovenskih praznikov, dan samostojnosti in enotnosti. Spoštovane in spoštovani, himna Republike Slovenije. Живи на земле.
ne vrag, le sosed bo me jaš, da roja, razbolsa, ne vrag, le sosed bo. Obeleževanju našega velikega praznika, ki tukaj tradicionalno poteka pravzaprav tistega prvega dne 26. decembra 1990. leta, ko ste se spontano tukaj zbrali in ko jaz sem gor prišla tudi takratna vlada, se je letos pridružilo tudi Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Nekaj govorov smo vam pripravili, predvsem pa bomo peli in se spominjali tistih dni, pa verjetno tudi današnjih. Zato bom najprej k besedi povabil enega izmed tistih, ki je v pozitivnem smislu seveda kriv za to, da se tukaj vedno na 26. zbere takšna velika množica. Gospod Janez Šuštaršič. Lepo pozdravljeni, spoštovani domoljubi, ne vem, kako se reče ženskim domoljubinjem. Bi popravil našega voditelja te slovesnosti. 23. smo se zbrali in pred včerajšnjim je bilo točno 24 let, ko smo bili prvič tukaj in je takrat je potekal tudi plebiscit za samostojnost države Slovenije. Takrat je bil v Cankarjevom domu državna, oziroma takrat še republiška volilna komisija, ki je sprejela na te udeležbo rezultate plebiscita. In takrat je bila tam vsa elita politična in taka in drugačna. In takrat se je mislim, da je okrog 7. zvečer gospod Ace Polajnar obrnil na predsednika tedanjega izvršnega sveta sedaj vlade Lojzeta Peterleta, da z informacijo, da na hribu na Brezovici pri cerkvici svetega Jakoba nad Medvodami skupina ljudi ravno tako kot oni v Cankarjevem domu čaka rezultate plebiscita in da zahteva, da se vlada udeleži tega srečanja in da ne bo, ta skupina ne bo šla skriva, dokler oni ne pridejo gor. To je malo čudaška zahteva bila, ampak se je uresničila in sicer tam malo po polnoči naslednjega dne. Kaj se je takrat dogajalo? Bi v kakšni drugi priliki povedal, se je molilo, veselilo, nazdravljalo, skratka, je bil lep, ene lepših večerov v mojem življenju. No, kot sem rekel, so te ministri s predsednikom na čelu prišli, tudi predsednik Demosa Jože Pučnik. Zbrali smo se na drugi strani cerkve, tam je pri tistih klopci, ker nas je bilo manj, tam je tudi kres zgoril, ne. Sledile so recitacije, govor predsednika Peterleta, predsednika Demosa Jožeta Pučnika in na klopco je stopil današnji slavnostni govornik dr. Dimitrij Rupel in visoko dvigneno roko pokazal prvi potni list Republike Slovenije, to je bil samo zelen ovitek, ki sem kasneje pokazal, da je znotraj bil še zmeno jugoslovanski. Ampak vsem nam je to dobro delo. Ne? Veste, kako je to? To je bila prvi znak, ki sem ga doživel, znak državnosti, ker je zdaj samo, vse je samo umevno. Veste, To je bil neverjeten dogodek. Težko si predstavljati, da nekdo misli, da je bilo neko čudaštvo, ampak to je bilo srečanje oblasti z ljudstvom.
in če se malo pošalim, na najvišjem nivoju, 807 metrov visoko. Ne? In mi smo res kot enakopravni delili najglobja čustva in sicer veselje, pričakovanje, tudi tesnobe je bilo precej. Ne? Veste, nismo vedeli, kako se bo vsa zadeva iztekla. Lahko bi se res lahko čisto drugače, kot se je potem. No, in potem, in upam, da sem že omenil, da so sledili govori, ne, in potem smo se vrnili, no, da bom skrajšal, smo se vrnili dol v domačijo Urhovih in smo se potem še nazdravili in pomalcali, no, do jutrnih, zgodnih jutrnih ur. In takrat mi je prišilo dejansko, ne vem, neko globoko spoznanje, da ta oblast bo realizirala tist, kar je obljubila in da bo, in dejansko se je to zgodilo. Ni vsega, žal, ampak brez njih tega ne bi bilo. Zdaj, to, kot sem rekel, je bil tako močen dogodek, da smo potem vsako leto nekak na osnovi te inspiracije, ne, na osnovi tega napotka, tega dogodka smo organizirali pravo proslavo, kot je danes, ne, ki ima isti scenosled, ne, kot je imela tudi prva ponovitev in to, da se začne z Mašo za domovino, ki je osrednja točka te slovesnosti in sem posebej hvaležen in mi je nerodno za nadškofom še kaj dodajati k temu, da je daroval Mašo za domovino. In še eno posebnost bi tukaj omenil, da je tukaj, kolikor jaz spomnim in verjetno še kdo, da je prvič bilo tukaj mašni namen darovana maša kot maša za domovino. Ne? Potem je zdaj vsako leto tradicija in tudi na to smo posebej ponosni. To je bila neka minuta zgodovine. Jaz vam vsem voščim vesele praznike, blagoslovene praznike in naša domovina praznuje nek največji praznik, rečem, vse najboljše domovina. Kot je Janez dejal med nami, pravzaprav bolj pravilno se mi zdi, da je to prvi predsednik prve demokratično izvoljene slovenske vlade. Gospod Peterle je z nami, dobro večer tudi vam. No, če je bilo takrat nekaj govorov, mi nadaljujemo z govori. Nekaj besed vam bo spoštovane in spoštovani spregovoril župan občine Medvode, gospod Nejc Smole. Spoštovani visoki gostje, spoštovani udeleženci, dragi občani. V času, ko so naši predniki še častili različne bogove, so bili dnevi ob koncu decembra nekaj posebnega. Želje vseh so se zedinile v eni točki, v točki sonca, v točki luči. Sončni bog je tako slabel, da njegove moči skoraj ni bilo več čutiti, se je ponovno vrnil. Pričelo se je svetliti, noč se je morala umikati dnevu. S prihodom krščanstva so temni, pozno jesenski in zgodne zimski večeri dobili nov pomen. Zimski obrat je naznanilo gospodovo rojstvo. Pričelo se je svetliti in noč se je morala umikati dnevu. Dolgoletni jesensko-zimski večeri so pred 24 leti izveneli o veselju in spoznanju, da je zime konec, da prihajajo lepši dnevi. Pričelo se je svetliti in noč se je morala umikati dnevu. Spoštovani, želim si, da bi vsak od nas visoko na lestvico svojih novoletnih zaobljub postavil pogum, solidarnost in razumevanje slehernega sočloveka.
Potem se bo v naše kraje hitro vrnila pomlad in v njej bo dovolj prostora za vse, ki živimo v tem raju pod Triglavom. Hvala. Hvala lepa tudi škofjeloškemu oktetu, zdaj pa k besedi vabim predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, gospoda Aleša Hojsa. Spoštovani gospod nadškof, spoštovani visoki gostje, drage Slovenke, Slovenci, spoštovani državljani. Torej, danes smo že slišali, da praznujemo najpomembnejši dan slovenske zgodovine. Njega dneva, ki bi bolj usodno spremenil tok naše države. Njega dneva, ki bi bolj usodno spremenil to, da Slovenci živimo v svoji državi. Ta dan se kar nekaj let po naši osamosvojitvi ni imenoval dan samostojnosti in enotnosti. Bil je samo dan samostojnosti. Kasneje je politika odločila, da je temu samostalniku potrebno dodati še enotnost. Zato, ker so bili to dnevi, ko Slovenci res ne moremo reči, da ni vsak vpil samo v en glas. Ta enotnost pa v tistih dneh, torej izražena na plebiscitu, za več kot 90% udeležbo, več kot 90% da, ni bila samo enotnost med nami. Bilo je jasno navodilo, bilo je pravzaprav ukaz politiki, da mora to, kar so obljubili, torej samostojno državo, pravično državo, pravno državo, vstop v Evropsko unijo in NATO tudi uresničiti. In res je del tega uresničeno. Imamo samostojno državo, smo v Evropski uniji, smo v zvezi NATO. Del tega, nažalost, ni uresničenega. Težko rečemo, da imamo pravno državo, še težje rečemo, da imamo pravično državo. In ta del nas čaka. Ta del je potrebno uresničiti. Prepričan sem, da ga lahko uresničimo samo zelo veliko enotnost vseh naših državljanov, ki bodo politiki ponovno rekli, kaj želimo. To pa v demokraciji izrazimo vedno samo na volitvah.
ko bo ta večina tako velika, da bo vsem političnim strankam dala jasen signal, da ne pravice, ne resnice in ne pravičnega sodstva ne bomo več tolerirali, takrat bo tudi politika zopet enotna. Moram reči, da... Moram reči, da sem bil v teh dneh kot Ljubljančan neprijetno, sila neprijetno presenečen, ko sem listal tisto revijo, ki jo vsak mesec pošilja ljubljanski župan na domove, nosila je datum december 2014. Niti na eni sami strani ni bilo besede o tem našem najpomembnem prazniku. Niti na eni sami strani ni bilo besede o naši državi. Župan se je spomnil tisti, ki so padli v prvi svetovni vojni, kar je zelo pomembno. Spomnil se je tudi tisti, ki so padli v drugi svetovni vojni, kar je tudi zelo pomembno. Na dveh do treh straneh se je spomnil 30-letne obletnice lezbištva in gejev v Sloveniji. In še bi lahko našteval. Na žalost današnjega dneva ni bilo omenjeno. Zato, spoštovani, naj nas dogodki, kot je današnji, naj nas praznovanje, naj nas to, da smo danes veseli, zopet združi v to, da lahko rečemo, živela Slovenija. Yeah! Hvala lepa predsedniku Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, gospodu Alešu Hojsu. Izguba spomina je pač bolezen. Spoštovani in spoštovani, zdaj pa nas bo s svojimi mislimi in mislimi še enega velikega Slovenca navdahnil velik Slovenec, velik pesnik in verjetno eden največjih domoljubov. Ne, gospod Tone Kuntner, na to prosim. Dragi prijatelji Slovenije, najprej vam bom boštil praznik, ki je res, kako je bilo rečeno, največji praznik med temi tremi Božič in Novo leto in ki ga naša politika vedno preskoči. Tudi danes, oziroma včeraj sem slišal, kako nam je prijazno voščil naš premier Božič in srečno novo leto. Srednje pa kar preskočil, zato bom v njihovem imenu, če so mogoče pozabil, če pa je bil to namenoma, pa ni odpustivo. Ponosen dan samostojnosti in seveda srečno novo leto. Bravo, Tone. Najprej bom prebral na pesem pesnika, ki se oglaša z onstran Haronovega broda. Umrl je pred dvema mesecema in je napisal pesem že pred leti z naslovom Kuga. Kuga je v tej deželi mazačev in ranocelnikov, ki klinijo zdravje, a cepijo kugo, v kri in meso, v možgane in vest, ki cepijo kugo veselje in zdravje, ki dajejo kugi obrtni list. Cvet je črni, živali črnijo in črna od kuge je bela uridika. A Orfej ne kliče več mrtvih pred vrati podzemlja. Orfej kleči na skali in kliče besedo, moli za bolečino in pravico do muke, boli se zopr sladko nirvano kuge za čisto smrt. Moral bi priti kdo v to deželo kuge, ki bi ločil zdravo meso od bolnega, ki bi pognal iz templja mazače in ranocelnike, ki bi nam vrnil zdravje in vero v zdravje, ki bi nas vrgal v sveto reko, da se operemo, ki bi nas vrgal v ogen, da se v njemu čistimo,
in da ustanemo iz pepela v novo zavezo. Kaj je Tankovič? Molitev za spravo. O Bog, ki viruješ v ljudi, za častne popotnike in sopotnike blatnih zemeljskih dni in poti, ki vežeš rojake iz roda v rod, iz davne preteklosti v davno prihodnost. O Bog, ki vladaš živim in mrtvim, daj, da živi pokopljajo mrtve, daj mrtvim pokoj in živim mir. Daj zrušiti vse boleče spomine na bratsko prelito kri in zločine. Odpri ljudem, Bog, oči za resnico, srce za pravico, dobroto in čast. Kaj ti prišel je čas za čast. Ter čas za nov začetek in upanje. O Bog, ki ljubiš še tiste, ki te ne ljubijo. Usmili se jih, ki ne zmorejo te časti in nečloveške ljubezni do bližnjega. Vzemi jih k sebi, milostno in nemudoma, in reši nas kuge sovražnosti. Amen. Hvala, Tone. Ponosni smo, da ste nocoj z nami in ponosni smo in predvsem hvaležni, da nas učite domoljubja. Spoštovani in spoštovani, še enkrat škofjeloški oktet. Slovinecem, slovinecem, kako je mati djala, ko me jedi tebe stovala, ko me jedi tebe stovala. Zato Slovinecem, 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 jaz ljubim oče dnjavo, gorim za njino čast in slavo, gorim za njino čast in slavo. Začutim to hobim, Slovinecem, Slovinecem, kar čudim to pobim, Slovinecem, Slovinecem. Slovinecem, Slovinecem, ozivelji do groba, negane moja se zvestoba, negane moja se zvestoba. Da se brži smir, Slovinecem, Slovinecem, da se brži smir, Slovinecem, Slovinecem, da se brži smir, Slovinecem, Slovinecem, da se brži smir, Slovinecem, Slovinecem. Hvala lepa. Naš naslednji govorec je prele nekako takole razlagal. 95% za na plebiscitu, ni bilo 95% za desnico. Bilo je 95% za Slovenijo. Dame in gospodje, takratni zunanji minister z lažnim pasportom, dr. Dimitrij Rupel. Spoštovani gospod Načkov, dragi predsednik
predsednik prve vlade, moj prvi predsednik, Lojze Peterle, spoštovani predsednik VSO, dragi prijatelj. Nekateri pomembni, morda najbolj pomembni dogodki slovenske pomladi so se zgodili po zimi. Konec leta 1989 je nastala koalicija Demos, naslednjo zimo, 24 let nazaj, pa se je zgodil plebiscit, na katerem sta utemeljena samo odločba slovenskega naroda in njegovo preoblikovanje v samostojno in neodvisno državo. Ti časi pa niso bili pomembni samo za Slovenijo, ampak so bili pomembni tudi za ostali svet. Rušili so se zidovi, odpirali so se meje, samodržci in njihovi služabniki so se bolj ali manj dostojno postavljali, nekateri so zbežali, drugi so pospravljali pisarne, arhive in kovčke. Hladna vojna med vzhodom in zahodom je končana in začela se je širitev zahoda proti vzhodu. Vendar, gospe in gospodje, ne smemo pozabiti, da je bil čas prelomen tudi v tehnološkem in gospodarskem pogledu. Saj se je prav 40 let nazaj, to sem slučajno odkril, začel razvijati svetovni splet, torej sistem vsesplošnega komuniciranja in informiranja, ki je prispeval v sporu novih gospodarskih pobud in k razpadu socialistične ekonomije. V luči teh sprememb lažje razumemo krizo, ki je pretresla Sovjetsko zvezo in Jugoslavijo, naj gre za državno planiranje ali za samoupravljanje. S tem pa zgodovine ni bil konec. Ampak se je tu pa tam začela celo ponavljati. Veliko vprašanje je, ali bi ti Slovenci lahko ustanovili svojo državo pozneje, po koncu prelomnega časa 1989-1991. Z ustanavljanjem držav imajo težave, kot beremo Benečani, Katalonci, Kosovari, Palestinci, Škoti. Da ne govorimo o Krimu, da ne govorimo o zamrznjenih konfliktih in spodletelih državah. Podobno vprašanje lahko postavimo v zvezi z uspešnim referendumom o članstvu Slovenije v Evropski uniji in NATO leta 2003. Spomnimo se težav, ki jih imajo države kot Gruzija, Makedonija ali Ukrajina. Plebiscit leta 1990 in referenduma o Evropski uniji in NATO leta 2003 so bili izredno uspešni. Rezultati so nihali med 66% in 95%, pričemer je bila seveda najuspešnejša plebiscitna koalicija iz leta 1990. 66% ali 95% ni odstotek za levico ali desnico, ampak za Slovenijo. Te številke bi nam morali dati misli. To so številke in odstotki, ki povedo, kaj hočejo in koga nagrajujejo volivci. Volivci nagrajujejo jasne ideje in široke koalicije. Danes je Slovenija pred podobnimi izzivi, kot je bila leta 1990 ali leta 2003, in za rešitev bi bilo potrebno sodelovanje, skupno delo, tako na levice in tako na desnice. V teh dneh smo slišali izjavo, za katero upam, da ni bila dobro premišljena. V aktualni vladi je bilo rečeno, da je dosegla stabilizacijo, citiram, stabilizacijo političnega prostora, kar bi bilo mogoče razumeti, kot da je bilo doseženo nekakšno ravnotežje. Če zanemarimo zgodovinsko dejstvo, da smo takšne ugotovitve poslušali pred letom 1990, in če zanemarimo drugo dejstvo, da v Evropski uniji stabilnost ni lastnost članic, ampak pogoj za članstvo, je treba vendar reči, da v tem trenutku Slovenija ni stabilna, ampak je v krizi. Ko bi bila Slovenija danes kandidatka za članstvo v Evropski uniji, bi nam rekli, naj še malo počakamo. V resnici ne gre za ravnotežje in stabilnost, ampak za utrjevanje oblasti.
Na današnji večer pred 24 leti sem prav tu pokazal prvi osnutek slovenskega potnega lista. Po tej predstavi slovenskega navdušenja so si dogodki sledili filmsko naglico. Leto dni pozdneje je potem, ko je slovenska politika vsaj navzven delovala disciplinirano in prepričljivo, Slovenijo kot samostojno državo brez zadržkov priznala vsa Evropska unija. Nekaj mesecev pozdneje so postali člani organizacije Združenih narodov. Leta 2004 člani Evropske unije in NATO. Leta 2005 smo predsedovali organizaciji za varnost sodelovanja v Evropi. Leta 2007 so prevzeli evro in se vključili v šengenski sistem. Leta 2008 pa smo celo vodili Evropsko unijo. Od leta 1990 do leta 2008 smo v nasprotju z drugimi odstotki, tudi tistimi, ki kažejo naše dolgove in podporo aktualni vladi, ker zadeva mednarodne odnose svoje obljube izpolnili 100%. Pravzaprav še več. Danes potnega lista, ki smo si ga tako želeli leta 1990, vsej, kar zadeva 26 evropskih držav, ki so članice šengenskega sistema, sploh ne potrebujemo. Omejitev ne potrebujemo niti na drugih področjih. Potresti se jim bomo le v primeru, če bomo uspeli ustvariti nacionalno soglasje na ravni nekje med 66 in 95%. Namesto utrjevanja enostranskih koalicij bi potrebovali sodelovanje in skupno delo vseh bistvenih sestavin delo družbe, tako kot leta 1990. Hvala. Lepa dr. Dimitriju Ruplu, škofjološki oktet, če smo pa štimali, bi pa še eno urezala, ne? Pa dejmo. Bodi zdrava domovina, mili moj slovenski kraj.
Tako, spoštovane, spoštovani, v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve se moram najlepše zahvaliti za pomoč pri organizaciji župniji Sveta Katarina, krajevni skupnosti Sveta Katarina in pa tudi turističnemu društvu. Predvsem seveda hvala vsem, ki so nam spregovorili, hvala pevcem, hvala pesniku Tonetu Kultnerju in hvala vam, da ste prišli. Naj se od vas poslovim z besedami, ki jih je danes že omenjeni, žal pokojni predsednik Demosa in kot mu jaz rečem, oče Slovenije, dr. Jože Pučnik izrekel 23. takrat še v Cankarjevem domu, ko ga je novinarka vprašala in je rekel, Jugoslavije ni več, zdaj gre za Slovenijo. Bodi nam zdrava Slovenija, srečno, lep praznik še naprej in vedite, da imamo samo dva pomembna, res domoljubna, 25. junija in 26. decembra. Bodi zdrava domovina, lahko noč. Thank you.
sedanji predsednik vlade razmišljal čim bliže razmišljanju, kakšno je moje ali pa naše. Želim si, da bi imel razumevanje ne samo za člane svoje stranke in za tiste, ki so mu politično blizu, ampak dejansko za vse narod. Kajti nas je 2 milijona in če odrežemo iz teh 2 milijona polovico, ostane 1 milijon in zajema tisto zela, v katerem je samo 1 milijon, pomeni, da dihamo s polovico ključ. Mislim, da je temeljno sporočilo v tem, da moramo vsak posebej prevzeti svoje mesto in svojo odgovornost v naši družbi, tako ožje, kako širše gledano, da moramo poglabljati spoznanje o naši zgodovini, o vsebini naše državnosti in pa, da moramo biti pogumni v zagovarjanju tega, ker verjamemo, da je dobro, ker spoznamo, da je dobro in da se obrambe tega, ker je dobro, ne smemo nikoli ustrašiti in se od tega omakniti. Skratka, ustrajati v tem dobrem. Je mogoče v Sloveniji kakšne vrednote, ki jo manjka, da bi nam šlo bolje?
seveda jih manjka, cela vrsta jih manjka. Po drugi strani jih je pa pri ljudeh, gledano širše, teh vrednot zelo veliko. Ljudje so sposobni sodelovati med sabo, ljudje so sposobni spoštovati drug drugega. Vsega tega mogoče manjka v določenem segmentu odgovornih za družbo. Med samimi ljudmi pa tega hvala bo še dovolj in to daje upanje za prihodnost. Danes ste tukaj kar nekaj malo, dalj časa se zadržujete v Medvodah, pa bom čisto konkretno vprašala, kakšne so Medvode? Medvode sem bolj spoznal pred časom, ko sem imel misijon v Preski. Pravijo, da so Medvode eden izmed tistih krajev, v katerih je treba ustvariti dušo, kjer je treba te ljudi povezati v eno, da začutijo kraj in da začnejo s tem krajem živeti. Se mi zdi, da je pomembno, da vse, kar lahko pripomore k temu, spodbujamo in ljudi vabimo, naj se prepoznajo kot medvodčani. Torej, tudi kot Slovenci. Seveda. Sporednice vsegnemo. Seveda. Gotovo. Še eno vprašanje bi. Danes je vendarle to dan samostojnosti in enotnosti. Enotnosti nam manjka ali kako? Enotnosti nam manjka, to sem že povedal prej v prejšnjem vprašanju, ki ste spraševali o tem. Seveda nam manjka enotnosti, ampak spet pravim v enem segmentu naše družbe, morda tistih najbolj odgovornih. Medtem ko ljudje znajo biti zelo, zelo enotni med sabo, ker vedno znova doživljamo ob različnih preizkušnjah, ki jih je doživljal vlasti v tem letu naš narod. Kako zelo so ljudje znali stopiti skupaj, pomagati drug drugemu, biti solidarni. Se niso nič spraševali, kdo in kakšen je tisti, ki potrebuje pomoč. Potrebuje pomoč in stopimo skupaj. Hvala.